Vlada v nastajanju pričakuje, da bodo jeseni cene energentov in posledično tudi osnovnih življenjskih dobrin eksplodirale. Poletje bodo zato izkoristili za pripravo ustreznih ukrepov. Najzahtevnejši preizkus nove oblasti pa bo reforma zdravstva. Resor, ki ga bo vodil Danijel Bešič Loredan, bo zato skupni projekt, tako imenovana koalicija v malem, pojasnjuje bodoči mandatar Špela Bezjak. 84 strani dolga vizija vlade Roberta Goloba v ospredje postavlja zdravstvo in podražitve, hrane, energije. Kot pravi Golob, se denimo stroški proizvajalcev elektrike pri nas niso bistveno povečali. Medtem ko so prodajne cene tržne, ker so pač oblikuje na enotnem evropskem trgu, šle do neba. In mi se lahko odločimo, da pustimo, da ljudje plačujejo cene do neba na električni energiji, ali pa vanje posežemo. In če bomo posegli, bomo za vse enako. Kaj pa davek na dodano vrednost? Je znižanje še vedno možno ali gre za predlog, kjer si bodo vladni partnerji prvič nasprotovali? Nisem rekel, da ne obstaja. Se nižji DDV lahko zelo hitro ne prevede v niže cene, ampak v više marže trgovcev. Pač enostavno bodo cene ostale na isti ravni, edino trgovci bodo pač pobrali višjo maržo.